Danes predstavljamo BAM kapljice mlečne čokolade. Zaradi svoje velikosti in oblike so BAM kapljice mlečne čokolade idealne za topljenje. Čokolado lahko stopite nad paro ali pa v mikrovalovni pečici. Nam je najljubša stopljena čokolada v družbi sočnega in svežega sadja. Če čokolado zmešate s stepeno smetano, lahko pripravite odličen mus, katerega lahko uporabite v različnih sladicah. Če čokolado stopite nad paro z malenkost smetane in na to dodate še maslo, pripravite odličen čokoladni ganaš. Če pa čokoladne BAM kapljice prelijete z vročo smetano, premešate, pa dobite odličen preliv, ki ga lahko uporabite za sadice, za sadje ali pa mogoče samo kot dekoracijo krožnika. BAM kapljice mlečne čokolade lahko uporabite tudi v granoli ali pa kot preprost in odličen prigrizek.